Na Trgu republike je zopet potekal shod upokojencev in vseh razočaranih državljanov Slovenije. Publicist in pisatelj ter univerzitetni profesor Boštjan M. Turk je povedal, da smo s trenutno oblastjo dosegli najnižjo točko. Danes s sedanjo oblastjo smo na najnižji točki slovenske zgodovine v zadnjih desetletjih. Danes nam vladajo tisti, ki jim je laž prvobitna retorika. Na tokratnem shodu je spregovorila tudi mladina, specifična ena od kandidatk za volitve v Evropski parlament na listi SDS Zala Tomašič. Dejala je, da bi pokojnine morale odražati življenjsko odrekanje osebe. Upokojenci ste temelj naše družbe in vaš boj je izredno pomemben. Pokojnine niso socialna pomoč. Pokojnine niso darilo, niso nekaj, kar se lahko vzame ali kar se lahko ignorira. Pokojnine so to, kar ste vi desetletja plačevali v sistem, ki bi vam moral zagotoviti dostojno starost. Spomnila je, da se vsi slej ko prej postaramo, tako da je boj za pravico danes v bistvu boj za pravico jutri. To je boj za pravičnost, za dostojanstvo in za prihodnost, v kateri bomo tudi mi, mladi, enkrat živeli. Tudi mi bomo potrebovali sistem, ki bo spoštoval naša leta dela in nam zagotovil varno življenje v starosti. Vi zdaj se borite za naše pravice v prihodnosti. Predsednik stranke Glas upokojencev Pavel Rupar je izpostavil zahteve upokojencev, ki se od začetka shodov niso spremenile, vlada pa ni uslišala nobene od zahtev. Povedal pa je tudi vladnim pristašem naj ne izzivajo svojimi akcijami in motijo dogodkov upokojenske stranke. Vem, da smo zaradi teh besed izpostavljeni raznim grožnjam. Trikrat zaporedoma se nam je zgodilo, da so za nami na tiskovne konference organizirali svoje druge skupine, kot so Nika Kovač, Januli in ne nazadnje podporniki iz Hamas. Sam to vam povem, ne igrajte se z ognjem! Ruparjeva retorika se je še stopnjevala. Vlado je ob prihajajočem prazniku upora proti okupatorju razglasil za enako tistim, ki so nekoč jemali svobodo našemu narodu. Gradila to državo. Ta generacija je gradila tovarne in podjetja, iz katerih plenite vi, spoštovani, ki ste na vladi in vaši podrepniki, ki jih kupujete. Ta generacija se zasluži vsaj enkrat od te pogubne vlade besedo hvala vam. Več tisoč glava množica je vladi zopet povedala, da je njena skrb za upokojence popolna farsa. Medtem, ko si vse več ljudi ne more privoščiti živeti, pa vladajoči namesto urejenih in usklajenih pokojnin, namesto dolgotrajne oskrbe ponujajo evtanazijo. Dobesedno zadnji žebel v krsto pravicam upokojencev do dostojne starosti.